stari antični Grčiji, ko je živel filozof Diogen. Živel je zelo skromno in kritiziral je razkošje Atenčanov. Spal je kar v starem sodu. Zaradi globokih in bistroumnih misli ga je občudoval celo sam Aleksander Veliki. Diogen je znal trenirati celo trmaste osle. Imel je zelo učinkovite vzgojne metode in od vse povsod so k njemu vodili osle na trening. Iz njegove šole je šlo mnogo olikanih in plemenitih oslov. Zgodovinske raziskave so pokazale, da potomstvo oslov iz Diogenove šole sega celo v Domžale. In to kar v bratovščino odraslih skavtov Veseli osli. Pa poglejmo, kako je bilo v Diogenovi oslovski šoli. Peva, bodi pridne, bodi pridne. Καλησπέρα. Με великими людьми я прав да се поздравим, че се срещаме. Бъди ме видеови. Ученик и учител Диогенес. Все повсod по свету съм слышал о твоей славе и твоей учености. Tudi na našem malem otoku se je slišal do zdaj, na našem malem otoku z imenom Skautus. Slišal sem, da znaš trenirati živali. Da, trenirati zna celo osmi. Poglej si tega na mojega silka. Danes je nekam nemirni in ne vem, kaj ga žuli, ampak drugače je skromna in delovna žival. Prosim te, daj nauči ga in ubij mu glavo, kakšno modrost. Pa slišal, da na Havajih sončni žarki grejo še prav posebno močno.
Ste že slišali kdaj, da imamo Slovenci med zakladi narodnih pesmi z vsega sveta tudi havajsko narodno in to v slovenščini? Je mogoče tu med nami danes kdo iz havajskih otokov? Mislim, da ni nikogar. Škoda. Pepelka bi rekla. Tudi prav. Ustanovijo naj odrasle skavte. Prisluhnimo, kako je nastala ta havajska narodna in kako zveni v slovenskem jeziku. Bratovščina, Domžale. Spoštovano občinstvo, vabim vas, da skupaj odpotujemo v pravličnost in domišljijo. Gremo v daljno in eksotično deželo, na Havajske otoke. Zamislite si modro morje, katerega valjčki nežno oblivajo bele peščine, čudovite peščene plaže. Krošnje palm šepetajo v vetru in nad vsem tem modro nebo in toplo sonce. In prisluhnimo ganljivi, pretresljivi, pa tudi veseli pripovedi, kako je nastala havajska narodna pesem Ptica v logu. Bilo je nekega viharnega dne. Nad vodami tihega oceana je divjala strahotna nevihta. Pobasneli valovi so prevračali majhno barčico, majhno leseno barčico, na kateri sta plula kapitan Jaka in njegov prvi častnik Bertel. Divje sta se borila z valovi in poskušala rešiti svojo leseno barko. Toda zaman. Divji vihar je ladjo raztreščil in potopil. Kapitan Jaka in Bertel sta se znašla v valovih in si reševala golo življenje, toda nista se kar tako vdala. Poleg tega, da sta bila izkušena pomorščaka, stara morska mačka, sta bila tudi skavta, pripadnika tihomorske bratovščine odraslih skavtov. Oprijela sta se vsak svoje deske, ostanke, razbitin, potopljene barčice in se borila za življenje. Bilo je strašno, valovi so bili divji, grmelo je, bliskalo, veter ju je gnal proti obalam havajskih otokov. Tam pa se v tistem času dogajalo čisto nekaj drugega. Na obali se je zbrala številna množica. Nevihta je že ponehala, posijalo je sonce in množica je pričakujoče zrla proti morju. Pričakovali so dva slavna pevca pop glasbe, ki sta v svoji ekstravagantnosti napovedala, da bosta pošla kar se srpi, da bosta kar prisrpala. Svojo dragoceno kitaro pa sta medtem poslala kar z letalom. Jaka in Bertel sta medtem bila že čisto blizu obale. Vesela, da sta se rešila življenje, sta se povzpela vsak na svoji deski, zavriskala in elegantno zaplula proti obali. Množica jih je obkrožila, upila, jih objemala, poljubljala. Tu sta jima nataknila sveže havajske vence in jih med divjim hrumenjem rinila proti mestu. Sploh nista vedela, nista se niti zavedala, kdaj sta se znašla v čudoviti dvorani, na odru, kjer se je bleščala čudovita kitara,
Tako jo je vzel v roke Berčel, ki je znal igrati na kitaro. Spogledala sta se in vedela, da množica v dvorani pričakuje, da bosta zapela. In res, vanjo so se zazrle stotine oči. Bil je najprej molk. Še enkrat sta se spogledala, si pomežiknila in kapitan Jaka je zapel. Ptica v logu je sedela, k njej prišla je krava. Zgrabila jo za nogo je, ptica bodi zdrava. In pa tudi krava. V dvorani je najprej bila grobna tišina. Toda samo trenutek, hip na to, je zabučalo huronski aplavz, kriki, še, prosimo. Kapitan Jaka je spet pogledal Bertla, mu pomežiknil in spet sta zapela. Nekateri v dvorani so jima že malo pritegnili. Ptica v logu je sedela, k njej prišla je krava. Zgrabila jo za nogo je, ptica bodi zdrava. In pa tudi krava. V dvorani spet huronsko vpitje. Potem pa je Jaka, kapitan Jaka, z močnim glasom zaklical. Zdaj pa vsi skupaj zapojmo. Ptica v logu je sedela, k njej prišla je krava. Zgrabila jo za nogo je, ptica bodi zdrava. In pa tudi krava. Koncert, ko je bil nastop končan in so ljudje odhajali iz dvorane, so si jo že popevali in požvižgali. Naslednji dan so jo popevali že po frizerskih salonih, po uradih, v avtomobilih, po šolah. In tako dalje, in tako dalje. In nazadnje je prišla na ušesa popisovalcem narodnega blaga Havajskih otokov. In tako je pesem ponarodela in postala del havajske narodne kulturne dediščine. Od tega je zdaj minilo že mnogo, dolgo let. In kot se ponavadi zgodi, dogodki, zadeve potonejo v pozabo. Danes komaj, da bi še našli Havajca, ki bi vedel za to zgodbo in poznal to pesem. Ni znano, kako je bila prevedena v slovenščino, vendar v zadnjem času se na svetovnem nivoju nekaj dogaja. Šušlja se, da to pesmico prepevajo v Greenpeaceu, se veste, za to organizacijo. In da ji pripisujejo močno simbolni pomen konflikta med kmetijstvom in varstvom narave. Kdo ve, kaj se bo še zgodilo, kaj bo še prišlo iz tega? Ne vemo, vendar, drago občinstvo, hvala vam za pozornost in vaše sodelovanje.